Hvala lepa, Leni. Jaz na en dan sem zadnji čakal, tako težko čakal svojih 5 minut pred odrom, pa ne sem zgodovak sam. Maskam pa tudi zato, da vam predstavim del naših aktivnosti, pa tudi sicer delo na oddelku za lesarstvo. Prihajam namreč iz biotehniške fakultete. Lep pozdrav tudi v njihovem, v mojem osebnem imenu. Kot je Lena že lepo v uvodu nakazala, se v okviru projekta PRAVS ukvarjam predvsem z invazivnimi tujerodnimi vrstami iz mestnega okolja. Mogoče samo, prej začnem z mojo prezentacijo, samo nekako filozofija tega projekta PRAVS. Gre v bistvu za to, da se postavimo v čas, ko invazivne vrste že imamo okrog sebe in nekako poskušamo prebivalce stimulirati ali motivirati, da bi tudi sami bili aktivni pri opazovanju, detekciji in ena zadnja tudi odstranjevanju teh vrst. Seveda ljudi najlažje motiviramo z nekimi materialnimi dobrinami, denarjem, mi pa do, oziroma poskušamo v okviru projekta na nekaj drug način in sicer z produkcijo nekih produktov. Torej, hlodovina je seveda produkt, ki pride iz ekipe Lene na Tisi v naše roke. Torej, gre za hlodovino, ki ima drugačnih specifik, kot smo vajeni iz gozdnih območij, gre za urbana drevesa, ki so pogosto poškodovana, obrezovana, polna tujkov in tako naprej. In v okviru projekta je nam uspel razžagati na tak način, da je manjši zasebni žagi okrog 60 metrov hlodovine in pač polno presenečen smo tudi doživeli po teh stvareh, ko smo hlodovino odpirali. Če želimo iti naprej po tej poti do produktov, narejenih iz lesa je v prvi fazi procesa sušenja lesa. Del tega smo upravili na oddelku za lesarstvo, del pa tudi v sušilnici pri podizvajalcu zaradi večjih količin. Seveda, če mi želimo les uporabljati za izdelke, za neke produkte, moramo zelo podrobno poznati marsikaj kot pri materialu. In mi smo šli seveda kot tudi delna raziskovalna inštitucija v to smer, da smo zelo podrobno raziskovali strukturo, zgradbo lesa, to smo delali na 17 različnih vrstah. Zelo podrobno smo poročili kemijske lastnosti, kajti verjeli ali ne, v lesu se skriva še marsikaj drugega, nekaj kar je skrito, če to so razne ekstraktivi, kemijske komponenti, ki tako predstavlja tudi vir nekih zelenih kemikalij. Seveda, odpornost lesa je izredno pomembna, kadar govorimo o izdelkih za zunanjo rabo in pa ne nazadnje, ko uporabljamo res kot gradbeni material ali pa materialni sklop, so zelo pomembne tudi njegove fizikalne in mehanske lastnosti, naprimer lepljenje smo testirali in pa ne nazadnje mehansko delovanje lastnosti, a nekaj les, da ga predelamo v končni produkciji, da moramo obdelovati. Plava se dotika tudi odpadkov, brez odpadkov, torej tudi predelave ostankov in nastanek pri predelavi teh izdelkov iz lesa v najrazličnejših oblikah in tudi ta segment smo pokrili. V okviru tega aktivnosti smo na enem delu naredili recimo končilne les, če mogoče poznate ta produkt, ki ga je mogoče spremenšati razne premasom, zaradi s lepilom ali pa mogoče pa uporabiti iz izolacijske pene. Večji segment, mogoče z malo večjim potencialom, pa je predelava v tridimenzionalne kompozite in tudi vidite pak takih primerov. Seveda, če pa želimo les predelati za izdelke, je izredno pomembno prvo razvoj izdelka, potem projektiranje, izdelovanje prototipov in pa testiranje. In zdaj v nadaljevanju samo hiter pregled določenih teh vrst, ki so bile ali bodo mogoče v nadaljevanju danes še omenjene. Prvi je pa jesen,
pa jesen izredno hitro raztoče drevo, ima dobre mehanske lastnosti, nekaj težav se pri pajesenu pojavlja sicer pri sušenju mesa, ampak se ga da lepo obdelovati, tudi par primerov teh izdelkov. Ena od možnosti predelave lesa je tudi termična modifikacija lesa. V tej fotografiji lahko lepo vidimo, kaj lahko z nekemičnim obravnavanjem lesa z različnimi temperaturami naredimo na sami barvi lesa. Naslednji vrst je amerikanski javor, kjer kažemo dve variacije. Na levi strani vidite čisto normalen les tega javora, na desni pa drevesa, ki prihaja z urbanega okolja, so okružena z določenimi glivami in lahko vidimo to rdečo diskoloracijo in imenujemo. Slabost teh lepih obarvanj je pa, da običajno niso seveda obstojne na UV svetlobe. Tukaj vidimo še par primerov, obdelave oziroma predelave amerikanskega javora v izdelek. Na drugem se vidim postanjem, dvih kostan sam po sebi kot po barvi lesa oziroma kot material ni nič kaj posebnega, ima nekoliko nižjo gostoto, pa je zelo homogen les. Pri dveh postanjih iz urbanega okolja pa pogosto najdemo take zanimive peste strukture oziroma teksture, ki so seveda posledica teh, bomo rekel, poravnitnih procesov, ki se dogajajo po poškodovanju drevesa v urbanem okolju. Seveda takšne teksture lahko potem spremenimo in izkoristimo. Prvič smo se mislili čvali v projektu z alternativno gledičevko. Gledičevka nas je vsak iznova presenetila z lepo barvo in dobine. Gledičevka ima dobre mehanske, da se mosti lepo se odgleduje. Težave so edino pri izdelavi izdelkov z daljšimi elementi, ker prihaja do toliko še zvijan in pokan, ampak sicer pa bomo rekel material, ki nas je mogoče najbolj nadušil od teh naprej nepoznanih lesnih vrst. Robinjo se poznamo od teh obravnavnih vrst robinja, ki je naravno najbolj odporna, ima zelo trd in trden les. Že v preteklosti se jo uporabljajo tudi v rudnikih za jamski les, tako da robinja od vseh obravnavnih vrst, mogoče vrsta, ki je najbolj primerna za zunanje uporabo. Octovec si ga poznamo kot okrasno drevo, ima izredno lepo teksturo, vidimo na tej fotografiji. Sama barva lesa sicer ni popolnoma obstojna na dolge svetlobi, na sončni svetlobi, ampak se da iz tega lesa res krasne izdelke naredi. Miro banana poznamo tudi po imenu štrboncelj z tako lepo teksturo, temno rdeče obarvano, tukaj vidimo lahko par izdelkov na njem iz te vrste. Na koncu zdaj ne pozabimo tudi na termovne vrste, ki imajo les, ali tam ne govorimo o primarni predelavi v deski in plohe, ne kljub samo tudi določene termovne vrste, ali imajo svoje prednosti, tukaj levo zgoraj vidimo primer Bergovče, katerega les je pač izrazito rumene barve, za razliko od ostalih, bomo rekel, diskoloracij, pa ta rumena barva tudi ostane zelo obstojna. Nakratko bom zaključil prav glavni namen naših aktivnosti na projektu PLAS je bil, da nekako inovativno in celostno izrabimo te tujerodne lesenele rastline, ki jih imamo na voljo. Na tem mestu seveda lahko ponudim tudi roko delega za lesarstvo. Deležnikom v bodočih projektih na podoben način, ko do zdaj predstavljamo se ukvarjamo recimo za dogazijo v okviru projekta SRP, ki ga je prej predstavil profesor Brus. In seveda, verjetno takrat, ko se odločamo o pozitivnih in negativnih vplivih, je ta končni segment uporabe nekega materiala, ali pa uporabnost nekega materiala, verjetno tudi pomemben, tako da na tak način se zaključujem to prezentacijo. Hvala. Mogoče eno vprašanje, to imam časa, če bi koga na stvar zelo zanimala. Ja, prosim. Pa jaz me samo zanima, kot prosim.
informacija je bila meni podana, če pred smo se ukvarjali s tem, tudi nekaj vero smo nasli, prav, pa jaz sem predvsem v tem drvesnem soku, ne, vseguje neke komponente, ki so zelo lahko negativne za zdravje, ampak pri samem delu z lesom in prahom in tako naprej ni bilo nobenih težav. Jaz sem želel tudi, da naredimo kemijsko analizo, ampak pri nas se žal tega ne da narediti iz materijala, ampak ko enkrat imamo les kot materijal, teh težav ni več. Hvala lepa. Hvala lepa.